Lepo pozdravljeni v Galeriji Družina v imenu založbe. Vas prav lepo pozdravljam na prvem Komarjevem popoldnevu. Zelo smo ponosni in veseli, da je prišlo do tega trenutka, do tega dogodka. Dobro, kot veste, program je pester, program je kar obsežen, tako da uvodne besede so nekako odveč, pa vendar moram par stvari povedati. Najprej to, da vas vsekakor vse lepo pozdravljam, da sem vesel, da je to priložnost ne samo za razglabljanje o misli filozofa dr. Milana Komarja, ampak tudi o izidu te nove knjige, prevod, ki sicer nove knjige, sicer knjige, ki bi šla pred desetletji, pa vendar nova za nas, nova za Slovence v slovenščini, prvič po 6 letih dobivamo spet, po 6, še kaj več, po Komarjev tekst. In dobro, program je zanimiv, v okviru tega programa bo tudi predstavljena pobuda Zavoda Filozofija Trienis, o tem bo kaj več povedal dr. Matijo Green. Jaz bi se rad na tem mestu še posebno zahvalil snovalcem prevoda kot takega, ki je zagledal luč sveta po zaslugi seveda urednika Matijo Grina, prevajalke Lucijane Hribar, pa strokovnega človeka, ki je strokovno so zadevo prejel in dejansko tudi prevedel skupaj z Lucijano Hribar, Andreja Lokarja. Tako da res hvala vsem, da je prišlo do te knjige. Danes je na voljo po posebni ceni 20 €, sicer je cena knjige 24,50. No, pa bi zdaj, kot veste, program je precej pester. Začenjamo z uvodnimi pozdravi akademika Zorka Simčiča, nadaljuje sta Matijo Green in Andrej Lokar s predstavitvijo Komarjeve knjige Človeški čas. In seveda med nami prav lepo pozdravljam Martina Sušnika, profesorja filozofa iz Argentine. Močen aplavz dan. On bo imel srednje predavanje, predaval bo o realizmu, ki osvobaja, seveda povezano z filozofsko mislijo dr. Milana Komarja, potem bomo imeli kratek odmor in nadaljujemo z Blažem Ivancem in odnosom Komarja do Spektorskija. Igor Senčar in Matijo Green pa bosta zaključila današnji nocojšnji večer. Tako da predajam besedo akademiku Zorku Simčiču. Upam, da se sliši, mikrofoni pomagajo, tako da predajam besedo akademiku in prosim tudi aplavz za njega. Dober večer vsem, lep pozdrav. Čudno zveni, človek ne bo ni verjel, vedno smo si želeli, da bi prišlo do rojstnega dneva enega zavoda, ki bi proučeval krščanski realizem, brez česar ni rešitve, ne naše osebne, ne našemu narodu in vsemu svetu. Ta zavod, ki bi bojil, ko pravimo, osebno raste, kulturno, ni nujno samo za tiste, ki so čisti filozofi, ampak tudi drugi danes v tej dobi zmešnjav ne morejo, ekonomisti ne bodo rešili ekonomije, politiki ne bodo rešili sami teh problemov. Sem si zapisal točke, ker preučevanje življenja in dela Milana Komarja. Najprej to, da današnji dogodek ne samo, da je velik dogodek. Ne govorim, kot da bi vstal 20-30 let, da sem navdušen nad začetki. Človek ve, kje stoji, to je velik dogodek. Morda se ti sami ne zavedamo, kaj lahko vse rodi. Filozofija Trienis, bodi si, da gre za vero v prvih početkih in zadnjih
bodi si ta bolj ljuba definicija Komarjeva je bil Kornelius, hrepenenje po zadnji jasnosti nujno človeku odpira pogled. In danes, ko je vzročnost zginila, ko je sama, ko bi rekel, brezposledičnost nastopila, relativizem, nihilizem, v obliki, po katerem bo dalekoli nihče bi niti sanjal, globalizacija svojih časih, s groznimi zamislimi. Glede Milana Komarja, glede po njegovi poti in življenjski filozofiji, je bilo marsikaj že napisano. Celo prijatelji, ki tukaj nekateri sedite, ste o njem že pisali, govorili, in o njem na medmrežju sem videl, ne samo v slovenščini, Fundacion Emilio Komarja ima svoje mesto, vidite, Trače, revije v italijanščini, govorijo v Španci, najmanj znanje verjetno v Sloveniji. Kljub temu, da je tukaj že 6 knjig, ki nam spregovorijo. Kakšne vrste človek je bil? V čem je njegova pojava nekako edinstvena? Glede, Slovenija ravno zdaj, to je ta človeški čas, ki je postoje, ena izmed 25 knjig v španščini, ki so že šli. Novi prevodi bodo prikazali še nove smeri njegovega iskanja. In vendar človeško gledano se še vprašuje. Odkot je to, da je ta človek, ko je bil še dijak, videl, da ni druge poti za rešitev človeštva kot v krščanskem realizmu. Res, on je poslušal, recimo, Mišeničnika, je poslušal Josipa Turka, oba sta razholatika. Ampak kako je to možno, da človek je star 17, 18, 19 let vidi za svojo pot tako jasno pred seboj in ostane zvest? Kako je možno, da pri 29 letih napišeš tista razprava filozofija in praksa, v kateri je rekel Zorko, to je čisto osnova, vse, kar sem kasneje 40-50 let pisal, imam osnove v tej razpravi. Kako je to, da ta človek ni ostal, ker je bil pač velik erudit, zgolj v erudiciji? Kdo je njega poslušal osebno, večkrat, ali pa skozi 10 letja, je videl, da je on res filozofija, res zaljubljenec. A si vi predstavljate danes enega predavatelja, ki bi pred publiko na tečajih na univerzi rekel, vas prosim, vas rodim, je dal vedno nekakve svoje zapiske vsak, vas rodim, berite, razmišljajte, vas rodim, kot en oče, ki se je zavedal odgovornosti, ki je vedel, da vse te majhne zmote in treba biti za akvinica naprej, lahko pridejo tisti parvus error, lahko redi hude posledice. Ostal je zvest in pogumen. Veste, včasih je bil sredi predavanj ogorčen. Dobesedno bi skoraj rekel, da se je zgodilo, to se počne dobri razne inštitute, kot je superior, katolika, pa institutu Hispanika, da je skoraj obsoval nekoga, ne pričujočih, ampak se ni šparil, sem včasih rekel po domače. Če bi mogel nekomu, ki nikoli ni imel pogleda v moje delo, v nekaj minutah označiti njegove značilnosti, najprej bi rekel strahotna erudicija in pa neverjetno spomin. Pa še njegova polifacetična, polifacetiko, raznovrstna posebnost. On je bil filozof. Ampak sem bila predavala, ker on ure in ure govoril samo o zgodovini in morda samo vmes na koncu dodal, zakaj se to pravzaprav dogajalo. Danes, kdorkoli, mlajšimi rodovi, tudi če ni profesionalni filozof, če je zgodovinar, ne more mimo njega.
ekonomist. Vi samo premislite tisti neurejen ekonomski napredek. Stvar, ki je bila napisana pred 50 leti in je naravnost, če prevedeš strahota, ker danes vidiš, da zaradi te nemožnosti filozofije za neurejen napredek, se začenja globalizacija, plačana globalizacija, mešanje ljudstva, predseljevanje narodov. Pedagog, spomnite se samo v besedilu, njegov kolumne narodni simpozij o katoliški šoli. Trikrat je bil, ali dvakrat je bil preveden slovenščino, del je bil celo v španščini preveden. Ali pa njegov pogled na, ne rečem, tudi na politiko. Ko govori o politiki nekoč, predstavljamo sebe, kažne dr. Korošca, Janka Kralja, ali pa ko govori o svojih vzgojiteljih, o Tomcu, ki je vodil katoliško akcijo, o Eriku, ki je vodil stražo viharju, dosti krat tudi kritičen do stanja duha v tistih letih in vendar z enim jasnim pogledom naprej. Ti govorili bomo dnevi, bodo gotovo gledali posvečeni čisti metafiziki, ideji drugič, antropologiji, filozofski antropologiji, ampak tudi zgodovinar ali pa literarni zgodovinar, kar bomo že danes malo tega slišali, gledajo, lahko črpajo iz istih virov. Druga stvar, njegova stalna zavest, kako prav je imel Kohelet svetopisemski, kjer je mnogo modrosti, je mnogo trpljenja in kdor si veča znanje, si množi bolečino. In vendar, glejte, ne bom kasneje to dodal, vse to delo je rojeno zime trpljenja. Ni nehal iskati, se ni nehal tudi mučiti, zgubljati noči. Čeprav je to vedel. Strašna lekcija, ki nam jo lahko daje. Največja, ne nekoč rekel, veš kaj je največja cena, ki jo moraš plačati? To, da si svoboden. In je treba doskrat hudo plačati. Glede, on je dobival vabila, ker je zbudil pozornost. Vem, tako iz kakšnih lož na zelo levi in kakšnih organizacij, ki so zelo na desni, ki so pa finančno močne. In bi lahko mirno živel človek s 6 otroci, z boleznijo v hiši, je plačal svojo ceno. In mi tudi naše delo in tudi naš zavod se mora zavedati, da bo moral kdaj morda plačati svojo nevezanost, biti neodvisen. Četrtič, to je edini človek, vsaj kar jaz vem, ki je most do naše intelektualne in politične preteklosti. Ti vidiš, zakaj, če hočeš razumeti celo naš upor pred 50 leti, vse naše dogajanje, odkot se to rodilo, odkot je prišlo, da vidiš, kaj so misli ti ljudje, kaj je govoril Učeničnik, kaj drugi o komunizmu, o vzgoji v tistih časih. Vseh članki, tudi kakšnih, ki so pisane časopisne, čist navadni uvodnik, bo našel vsak, da lahko svoje gradivo in svoj namik. In še nekaj, kar se pa čisto jasno dokazalo, tisti humanum paucis vidi genus, oziroma kot mi prav doskrat, te paucis vidi genus, humanum, Vidite, on je bil en posameznik. Pa vam povem, nepoznan primera, in to je bila naša skupnost, kjer bi tako filozofski bil, kot duhovniški, celo kot ekonomisti, najbolj pomembni, vedeli, da mu je treba z njegove misli slediti. Od malo številnih živi človeški narod. In en teh morda najbolj zapojočih je komor. Za konc samo še to. Ko je bil nekoč že prvič operiran, sem ga obiskal v bolnici in je strašno trpel, ampak ne zaradi bolečin, ampak je rekel Zorko, tukaj sploh je zdravnik, drugi pa same številke.
Nihče ne ve, kdo si, niti ne ve, odkot prihajaš, kaj hočeš, kaj niti številka nisi. In ko sem ga vprašal potem kasneje, ko je naprej, da so mislili, da je moc njegovega delovanja je delovalo prej. To je malo pred odhodom v Slovenijo. Odkot ta moč, odkot ta strahotni opus. Je bil nekaj časa tihal in rekel, Zorko, eno samo trpljenje. Eno samo trpljenje. Čeprav na drugi strani, kot je napisal v zadnji vrstici Goriškega soneta, kdo pravi, da koraki naši črni niso zlati. In tudi danes, ko se zdi Slovenije, da je, če ne vse, pa večina vse zavoženo. In pride do enega takega zavoda, ker bi naj se širili krščanski realizem. Bog ve, če ne gre za zlati korake. Hvala vam lepa. Hvala lepa akademiku Zorku Simčiču. Dovolite samo eno kratko spodbudo. Nekateri predavatelji, danes boste slišali 6 predavanj, imajo pač ta predavanja zapisana, tako da če bi kdo od vas želel dejansko biti deležen tega teksta, ga z veseljem lahko delimo z vami, se vpišete tukaj na nek listič, ki bo tukaj v krožu, pa vam ga bomo v nekem času, v vrednem času poslali. Sicer pa ne pozabite, vse bo na YouTubeu, na spletnem kanalu Družina in prihodnosti tudi še kje. Tako da vabljeni, da si tudi potem ta video ogledate in ga delite z drugimi. Hvala. Pa predam besedo Matiju. Lepo pozdravljeni. Prav kmalu po smrti profesorja Milana Komarja, še v letu 2006, je prišla prva pobuda, da bi ustanovili neki zavod, ki se bo posvečal njegovi filozofski dediščini in misli. In ta pobuda je zanimivo prišla prav iz njegove družine, od hčerke Katji Komar in Jureta Komarja, ki sta želela, da bi na podoben način kot fundacija Sabiedrija Kristjana in ustanova Emilio Komar v Argentini, da bi na podoben način tudi v Sloveniji ta filozofska dediščina živela naprej, da bi profesorjeva dela izhajala in predvsem, da bi lahko stopali v stik z njegovo mislijo in iz nje zajemali miselno ustvarjalnost za naprej. Ta pobuda je potem nekaj časa mirovala in se v določenih okoliščinah razvijala in smo zdaj srečno dospeli do neke točke, ko se zavod Filozofija Perenis, kot smo ga želeli poimenovati v spomin in pravzaprav direktno navezavo na Komarjev opus, dejansko ustanavlja. Prebral bom pismo, ki nam ga je v tem trenutku ustanovitve namenil profesor Alberto Berlo, predsednik Fundacion Emilio Komar. Spoštovani ustanovitelji Filozofija Perenis, Zavoda za krščansko realistično misel. Z velikim veseljem smo sprejeli novico, ki nam jo je posredoval profesor Martin Sušnik, da se rojeva Zavod Filozofija Perenis, čigar cilj bo poglabljanje v krščansko realistično filozofijo v luči misli nam vsem dragega učitelja dr. Milana Komarja. Kot dobro veste, tu v Buenos Airesu v okviru naše skromne, toda ljubljene fundacije Emilio Komar že vrsto let upravljamo podobno delo, ki ga boste sedaj začeli
srednji in dolgi rok, ki občasno daje znake polnosti in žetve, a hitro spet preide v obliko tihe in vsakodnevne setve, brez katere filozofsko življenje ni mogoče. Vsekakor računajte z vso pomočjo, ki vam jo lahko nudimo. Na voljo so vsi teksti, ki so bili izdani v španščini. Z veseljem bomo pomagali z nasveti, ko jih boste potrebovali. Želja, da bi se vaše delo v Sloveniji krepilo in raslo, je zelo velika, ker je tudi naloga ogromna, nas delavcev pa ni veliko, in še ti smo šibki. Želimo vam dobro setev na dogodkih, ki bodo 24. maja v Ljubljani in 26. v Gorici. S prisrčno naklonjenostjo Alberto Berro, predsednik Fundacione Emilio Comar. In te želje nas sprejemijo ob začetku misli in delovanja v to smer, da bi iz obširnega opusa profesorja Comarja najprej izbrali tisti del njegovega delovanja, ki je posnet in razpršen na različnih trakovih, zlasti v Buenos Airesu, in kako so njegovi španski učenci oziroma argentinski to napravili za tekste v kastilščini, da bi tudi mi na ta način poskrbeli za njegovo besedilo v slovenščini. Upamo, da nam bo to vsaj v neki meri uspelo. Seveda pa ne gre samo za dediščino Comarja kot velikega učitelja filozofije, ampak gre tudi za to, da naj bi to misel aktivno, živo nadaljevali in se pri tem nekako zazirali v to, kar je ni večnega in trajno veljavnega. V knjigi, ki je pravkar pred nami in se jo zdaj posvetila s gospodom Andrejem Lokarjem, ki je skupaj z Luciano Hribar iz Buenos Airesa to knjigo prevedel, je cela vrsta takšnih trajno veljavnih misli. Ena od teh je osrednja misel, osrednja usmerjenost te knjige, kjer Comar v predavanjih iz leta 1966 zasleduje trojno naravo človeškega časa in nakazuje, kako se povezujejo vidiki preteklosti, aktualne sedanjosti in iz nje prihajajoče, izvirajoče prihodnosti in uvede v svojo misel o času pojem navzočnosti, ki ga privede iz eksistencializma, pa mu da globlji metafizičen pomen. Navzočnost, pravi Comar, je navzočnost človekovega duha, se pravi uma in volje, nečemu, neki stvari, za katero stoji drugi duh, bodisi duh človeka ali duh vsemogočnega stvarnika. In med tema dvema umoma, kot se glasi klasična definicija, se giblje tisto ustvarjeno bitje, ki smo mu mi umsko in duhovno navzoči. In Comar tukaj izvrstno res slikovito in prepričljivo premišljuje o tem, kako se v gibanju sedanjosti odraža preteklost, kako iz njih vznika prihodnost in nakazuje potrebo po tem, da smo temu času, svojemu času, osebno navzoči, se pravi z umom in dobro voljo, se pravi voljo po dobrem, odprti stvarim, položajem, osebam, razmerjem, v katera smo vpleteni. Več o tem in o Comarjevi knjigi nam bo zdaj povedal gospod Andrej Lokar, profesor filozofije, sicer pa publicist, prevajalec, izjemno kreativen, tudi organizator kulturnega življenja in predsednik kulturnega društva KDOK, zelo kompulzivnega v zadnjem času in še marsikaj, česar niti ne vem. Torej, to
knjiga, ki je pred nami, je knjiga o človeškem času. Zaradi tega sem jaz to zadevo, oziroma predstavitev, pa te besede, ki jih povedal v tej knjigi, strnil, oziroma bom strnil, pa zastavil isto časa nekoliko širše. Spregovoril bom o našem človeškem času, aktualnem človeškem času, o človeškem času skupnosti, s katere profesor Komar oziroma dr. Komar je prihajal, se pravi času Slovencev v Argentini, in potem potegnil eno tako nekoliko drzno presporeditev z človeškim prostorom. Sedaj, ta problematika je zelo obširna. Zdaj moram tele strniti, zaradi tega, ker pač naš čas je menjen, tako da včasih nekaj prebral iz teh svojih zapiskov, tako da bo šlo hitreje. Torej, začnimo najprej s časom. Kaj je pravzaprav fizični čas? Prva točka je, kaj je fizični čas. Zdaj, na zdravo-razumski ravni vsakdo izmed nas si lahko stvari predstavlja o tem, kaj je fizični čas. To sploh ni težko, čeprav potem seveda filozofska refleksija in obravnave o tem so različne in so bolj zapletene namenoma poenostavljene. Zaradi tega, ker to, kar bom zdaj ponudil, je v bistvu ne gre za sistematični pregled, za sistematično filozofijo človeškem času, namreč bolj za tak vzor, za ključ za interpretacijo realnosti, ki nam lahko pomaga, da interpretiramo realnost. Da bi pospraševala torej. Fizični čas se kaže kot zaporedje bolj ali manj izmrljivih enot, ki se razvrščajo v sosledičnem nizu, ki ga imenujemo minevanje, ali pa seveda bolj filozofsko gledano dr. Komar uporablja za postajanje, ki ga izvaja iz Hegla. Temeljna lastnost fizičnega časa je izmrljivost izmrljivost in seštevnost. Zdaj, prišel bi na to, kaj je človeški čas splošno. Mira Komar v tej knjigi vzpostavlja tukaj dihotomijo med kronosom in kairosom, pri čem uporabljata dva grška izraza, ki pomeni, da kronos seveda fizični čas in kairos človeški čas, seveda zadevo nekoliko razširil. Ampak dejansko gre za to, da jaz bom to terminologijo tule opustil. Zaradi tega, ker sem se posvetoval s prijateljem Branetom Segačekom, ki je pač klasični filolog, in mi je to svetoval, da bi vztrajal prvič v terminologiji, ker ustrezne usporednice med človeškim prostorom in fizičnim prostorom v grščini nimamo. Tako da se bom omejil na to, da bom uporabil pač slovensko izraz, človeški čas, mislim, fizični čas, človeški čas, fizični prostor in človeški prostor. To je zdaj začnemo, to je uvod. Zdaj, s čim je pogojen pravzaprav človeški čas? Človeški čas je po mojem pogojen s temi konstantami, oziroma s temi dejavniki pravzaprav, s krajem in dobo svojega nastanka, z individualnostjo ali kolektivnostjo, ki ga ali kot subjekt poraja, ali seveda je vanj umeščena, in s tem, ali je njegova osnova utemeljena antropocentrično ali v transcendenciji. Zdaj, vse vrste človeškega časa so seveda nerazložljivo povezane s fizičnim časom, ki in ga obenem presegajo, ampak konstanta človeškega časa je vedno fizični čas, brez fizičnega časa tudi človeškega časa ni. In zdaj, seveda, koliko leta je zelo široka, imamo celo vrsto stopenj in inače, zdaj imamo malo navajen prebral, sakralnega človeškega časa, religioznega človeškega časa, etničnega človeškega časa, kontemplativnega človeškega časa, umetniškega človeškega časa, zgodovinskega človeškega časa, aktualističnega človeškega časa, medijskega, tehnološkega, virtualnega človeškega časa, celo razrednega človeškega časa, administrativnega, zasebnega in tako naprej. Ena stvar, ki bi rad tele podaril in ki je zame ključna, ki sem že prej omenil, je, da je po mojem bistveno za razumevanje človeškega časa in poznaj tudi to, kar bom omenil v zvezi s človeškim prostorom, je ravno ta antropocentrična ali transcendentna ukoreninjenost, ali v antropocentričnem pogledu ali v transcendentnem pogledu, ker, in to je bistveno po mojem, ukolikor je nekaj osnovano v transcendenciji, ne pripada nam, ampak pripadamo mi njemu. To je bistvena poanta, ki se bo rekla skozi vse to, kar bom zdaj povedal. Zdaj bi prišel na naš, konkretno, slovenski človeški čas. Zdaj, kakšen je naš človeški čas? V bistvu naj delujejo isti dejavniki, ki smo prej omenili za splošni človeški čas, se pravi kraj in doba porajanja, individualnost in kolektivnost, pa subjektivitete, ki ga poraja, pa se vanj umešča, in antropocentričnost ali neantropocentričnost. In jasno tudi, seveda, kar je veljalo prej za splošni človeški čas, bila tudi za našega, da je nerazložljivo povezan z, in ga tudi omogoča pravzaprav fizični čas. Zdaj, ta specifika je pri nas povezana z nečim, glede na našo zgodovino, duhovno zgodovino,
Začin, kar jaz imenoval specifika širših kontekstov, kjer se dvira pravzaprav naša skupna usoda. Mi smo recimo povojeni z dvema dejavnikoma. Najprej z novoveško zaznamovanjostjo našega obstoja, ker Slovenci smo moderni narod, mar se komu to ne bo všeč, ampak jaz sem to pripričan, in drugič tudi z našo obrobnostjo in delno pasivnostjo naše zgodovinske drže. Skratka, da mi pripadamo, vedno delujemo na obrobju nekih zgodb, ki se porajajo drugje, ki so to zelo predstavljeno. In te lastnosti našega človeškega časa so nas v našem razvoju, oziroma kako bi govorili celo o časovnem razkroju, vodili vedno bolj v smer poenoplastenja in linearnosti, ki sta bila pri nas vedno bolj razumljena v spoznavnem, imanentističnem in razvojnem ključu, pri čemer se je naš človeški čas vedno bolj izpovedil zgodovino z napredkom in z raznimi umetnimi, lažno-mitološkimi vložki, ki pač to spremljajo vsi vemo, kaj se nanaša in bolj že v tem trenutku. Dobro, glede te pogojenosti je bil naš človeški čas, in to je tudi druga lastnost našega človeškega časa, oropan svoje nekaterih lastnosti, ki imajo drugi človeški čas, ampak jih ima tudi nas, nekak ima prisotne, svoje mitološke in pravične razsežnosti, svoje arhetipske razsežnosti, tudi mnogih vidikov same zgodovinske razsežnosti. Ostale so mu linearna zgodovinska razsežnost, folklorna zgodovinska razsežnost in umetniško-domišljijska razsežnost. Tudi je zelo ponostavljeno, seveda, sam je ponavljeno, to je samo vzorec. In zdaj, ta umetniško-domišljijska razsežnost je mogoče tista, ki pri nas odigrava najbolj pomembno vlogo, zato ker ima je zelo pomembna za samopodobo, ki smo mi ustvarili v sebi. Posledica, po mojem, tega procesa je bila v glavnem historicizacija naše kolektivne izkušnje in subjektivizacija naše individualne izkušnje. Kar je pa privedlo do, in tukaj ta teza, ki bo zdaj ne vedel, koliko odrazna, do neke vrste maniheizacije našega človeškega časa, ki se je razklal na dva pralika, pravzaprav. Na neko soteriološko razumljeno odvijanje poenoplastenega človeškega časa na eni strani, ter na neke vrste algamitsko zamrznitev neke domnevne duhovne čistosti na drugi strani. In ta temeljni razpol, po mojem, je prisoten pri nas še danes. Zdaj, vse tole bom povezal z... Vse tole bom povezal z izkušnjo človeškega časa, ki nam jo ponuja za naš aktualni čas, človeško časovna izkušnja, ki jo izoblikovala skupnost Slovencev, naše politične migracije v Argentini, vsem, kar je pač ustvarjeno. To gre za neko narekovaj anomalijo človeškega časa, ki je pa povezana tudi z notranjo ezoterično biografijo Milana Komarja, vsak ima svojodonalno biografijo in notranjo biografijo, ker je pač bil te zgodbe. In gre za izkušnjo slovenstva v Argentini, tudi drugo, seveda, obstaja politična migracija, ki ima zelo izpostavljeno to kulturno razsežnost, mislim, to duhovno razsežnost, pravzaprav v Argentini je to prišlo že najbolj izraza, ki sem jo res poglasil, ki je bilo eden od Leovih glavnih izrazov, pojmenoval medobnost. Zdaj, jaz sem prepričan, da medobnost nosi v sebi neko transčasovno razsežnost, ki človeka prek človeškega časa veže na njegovo transcendentno nemigljivo počelo. Zdaj bom prebral, kako gledam na medobnost, da bo hitreje. Gre po mojem medobnost je poskus učvrščenja nekih nemiljivih etičnih vsebin v razsežnost človeškega časa, ki bi pogojno lahko rekli trajanje, da bi jih odtegnili manipulacija, dirigiranje in nedirigiranje zgodovino. V tem pogledu je medobnost neke vrste zamrznitev našega tradicionalnega etosa v luči morebitne odmrznitve, ki temelji na bistveno transcendentni kategoriji upanja. To je zelo pomembno. Značilnost za človeški čas, za medijski človeški čas, ki ga morali potem seveda mi implobirati v naš čas, je ta kategorija upanja. Skratka, medobnost je neka vrste kontinuiteto povezovalna etika, ki se gradi na upanju. V bistvu in obenjamo še eno lastnost, da pomeni v nekem pogledu to bolj posredno, ne to neposredno, duhovni upor zoper tisto novoveško pogojenost naše samopodobe, ki sem omenil prej. Če naj se izrazim nekoliko tako poetično, bi rekel, da je človeški čas medobnosti ohranja pri življenju, kar bi rad pošastni kronos rad pogodno.
Torej, specifika za nas, medobnost, in to je najbolj pomembna lastnost medobnosti, je tale, ki bom podaril zdaj po mojem. Medobnost ni izvorni pračas začetkov, ki ga recimo opredeljuje Večer Jana. Niti usporedni bajslovni čas, niti poskus enega nostalgičnega obnavljanja odmrlih vsebin, marveč živi etični suspens, ki se zareže v človeški čas zgodovine in terja od njega samo uvedeni na osnovi pogojev, ki postavlja transcendentnost etike. Zdaj, osnovni problem je tukaj, kako vključiti to izkušnjo medobnosti v naš aktualni slovenski čas. Zdaj, medobnost in pomarna filozofija sta biografsko, seveda sodinsko nerazločljivo povezana, zaradi tega bi tudi povezano to s Komarjem, in prepletena. Zato je ustanovitev tega zavoda razumel kot eno priložnost, ki gre v dve smeri. V revitalizacijo njegove filozofije, o čem bom spregovoril na koncu, bom zdaj zaključil, in vgraditev te medobnosti, ki sem jo prej opredelil v naš pojmoplasteni in imanentiziran človeški čas. Mi se moramo zavedati, da zaradi svojega nezgodovinskega izvora medobnosti ne moramo vgraditi v naše duhovno tkivo na zgodovinski ravni, ker bi to prevedlo do razkroja ali zgodovine ali pa suspenza. In v bistvu pogoj, da to pač vključimo v našo aktualnost, da uporabim ta izraz, predpostavlja nekega drugačnega človeka, nekega novega tipika človeka, oziroma revitaliziranega tipa človeka, ki bi se odpovedal enodimenzionalnemu razumevanju sveta in neko oživljanje celostnega stroja skupnosti, ki bi aktivirala vse stopnje svojega sebstva, od globokih struktur v kolektivnem nezavednem do racionalne ravni ter do nadosebnega vizionarstva. Seveda predpogoj za to je to, kar sem že prej podaril, je, da priznamo nesamoumitnost in nepripadnost in podarjenost časa kot takega. Se pravi, vedno to, da smo mi podrejeni temu dejstvu in da nam ne pripada to, zato da mi pripadamo njemu. Zdaj bom prišel na to presporeditev, ki se jo potegnil med časom in prostorom. Zdaj bom vratil časom, zdaj samo prostor. Najprej fizični prostor. Fizični prostor je prav tako, kot fizični čas podvržen zakonom izmerljivosti, na zdravo-razumski ravni je si lahko stvarimo, relativno lahko se stvar predstavlja o tem, zakaj gre. Ima pa recimo eno lastnost, ki v fizičnem času je bolj prikrita in sicer končnost, ki je pri prostoru bolj jasna, kot času, čeprav je čas nadkončen. Zdaj, kaj je človeški prostor nasploh? Seveda je odvisen od istih dejavnikov, ki sem jih prej omenil za čas, za človeški čas, namreč od obdobja kraja pojavljanja, individualna kolektiven in antropocentričen ali utemeljen transcendencij. Pri čemer seveda poznamo več različnih, ne vem, kaj smem, sakralnega prostora, uradnega prostora, administrativnega prostora, javnega prostora, naravnega prostora, športnega, zasebnega, delovnega, prostora za igro, za zabavo in tudi razne virtualne prostore, ki se pojavljajo v mreži in tako naprej. Zdaj, kaj pa zelo pomembno, bolj za čas na mojem za prostor, je to, da je prostor ima še dve lastnosti, lahko materialne ali duhovne. In zdaj, človeški duhovni prostor, in to je, po mojem, ključno za naš trenutni položaj. Lahko razumemo ali humanistično, kot produkt pač človekove duhovne dejavnosti, ali pa nehumanistično, kot neke vrste misterijsko podarjeno duhovno območje, ki je stičišče med človekom in transcendencom. Pogoj za to je seveda priznavanje njegovega presežnega izvora, ker to je pač brez tega ne gre. Zdaj, kot tak, je človeški duhovni prostor nadrejen posamezniku in tudi skupnosti. In to se kaže v tem, da posameznika skupnost, to sem že nekajkrat povedal, pripada da njemu, ne pa duhovni prostor njima. To lastnost človeškega duhovnega prostora jaz imenujem agoretični prostor. Ta izraz izvajam iz izraza agora, seveda je pa problematična, ampak jaz ga ponujam tega delovno hipotezo, da se lahko spremeni. Gre za prostor, ki ima to duhovno in transcendentno razsežnost in zaradi tega ne moramo z njim manipulirati. Mislim, utilitarno ne moramo z njim manipulirati. Skratka, zato ga imenujem agoretični človeški duhovni prostor. Zdaj, kakšen je naš človeški prostor? Je vezan že spet na iste dejavnike, ki so sem jih omenil prej, na obdobje docirano svojega pojavljanja, individualne in kolektivne vsebinama in seveda je vezan tudi na antropocentričnost in antropocentričnost naše drže. Obenem je pa seveda tudi prežet ali pa ni prežet s človeškim duhovnim prostorom. Tudi naš
duhovni prostor je bil podvržen zelo podobnemu procesu kot naš človeški čas. In sicer s poenoplastenjem je bil podvržen povodoravljenju, raznopičnjenju in na materialni ravni to pomeni seveda prevladovanje, ne vem, turistike, geografike, cenjenje idilike, folklore, razne mitizacije z naše davne preteklosti in tako naprej. Glede pa našega človeškega duhovnega prostora, to je pa po mojem najbolj pomembno in to je tisto, kar zablokira temu, kar danes se tako laično pravi javna sfera, recimo temu tako. Da zgodilo se je tole, da zaradi poleščevalnosti, utilitarizma, imanentistične drže, se artikulacija človeškega humanističnega duhovnega prostora je prevladala nad agoretičnim človeškim duhovnim prostorom in se je zaradi tega njegov obstoj začel zanikati in so se njegove prvine umaknili v ozadju, čeprav še vedno obstajajo. Pričemer naš, in to je tudi zelo pomembno, iz tega agoretičnega duhovnega prostora nastane čisto preprosta, navadna medijska javna sfera, vsaj po mojem mnenju. Naš človeški duhovni prostor smo v celoti nasedili z vsebinami, ki predstavljajo samo eno od njegovih plati. Naprimer, s civilno družbo, s pravno državo, z človekovimi pravicami in tako naprej, in s čim je postavil dogajališče nekaj navidezne raznolikosti. Zdaj, tako kot sem prej izpostavil pojem medobnosti, bom zdaj izkovanke medobnost, da bom zaključil, zagrožil to presporeditev, se za sporedni prostorski pojav skovanko med prostori. Je tudi anomalija našega človeškega prostora in obenem naša specifika. In je tudi med prostorje je nek usporedni duhovni prostor. Kjer svoje pomembnejše od medobnosti, in tu se po mojem vključuje ta argentinska, na to se cepi ta argentinska zgodba, ker pomeni odcepitev, saj jaz zelo prebral bo hitreje, duhovno predstavotvornih vsebin in njihovo presaditev ter njihovo ohranitev na zemljepisni lokaciji, ki je bila človeško-prostorsko že prej kodificirana. Temu procesu jaz pravim etnogenoza. Zdaj ne bom razpravljal o tem, ker to je dolga zadeva, da bo predolgo, to bi bila zastranitev. Naš človeški duhovni prostor, to pa pomeni prostor, da naš človeški duhovni prostor obstaja ne glede na njegovo fizično-prostorsko determiniranost. In to ravno kar v njem obstaja in ostaja ob sredu agoretičnost. Je prostor, ki ga z neprostorskimi koordinatami poraja naš duh. V bistvu je naše medprostorje, nekaj vrste tudi posvet se bom malo izrazil, nekaj poetičnost, je nekaj vrste skrinja zaveze, ki jo nosimo s seboj, kamorkoli nas vodi naša pot, tako kot ljude. In sam sem prepričal, da to je neka elementarna bivanska danost, ki nam je to darjena. Se bom tako zaključil. Zdaj, kako ponominoziti naš prostor z ugraditvijo medprostorja oziroma z usaditvijo te transcendentne razsežnosti v naš človeški prostor? Že samo polnopravno in celostno sprejetje, po mojem, našega medprostorja z vsemi svojimi implikacijami in tako naprej, bi pomenilo neko osvoboditev našega poenoplastenega in imanentiziranega človeškega prostora. Celostno se nanaša predvsem na to, da bi to morali izpeljati na intuitivni, čustveni, motrenski, gonski, kreativni, razumski, spoznavni ravni, ampak ne to tako, da bi prevzeli njegove vsebine, skratka tega, kakšna je arhitektura enega kulturnega doma v Buenos Airesu, ampak da razumemo njegovo notranjo dinamiko in jo sprememo kot neko svojo bivanjsko konstanto. S tem bi aktivirali agoretično komponento našega človeškega duhovnega prostora in bi se celoten naš prostor razprl duhovnemu naseljevanju. Zdaj, na ravni človeškega duhovnega prostora bi bila ukinjena predvsem njegova sedanja redukcija na partikularne vsebine, in to je po mojem tudi zelo pomembno, ki si samo zvano pripisujejo imanentistično univerzalnost, ampak niso univerzalne. In na osnovi te samoklicane univerzalnosti izključujejo vse prvine, ki sodijo v okvir, ki ne sodijo v okvir, ki so si ga same postavili. To bi nas v bistvu vrnilo na ravno stanje, ker bi človek pripadal agoretičnemu duhovnemu prostoru, mu služil in razumno njegov razvoj, bogatenje in ohranjanje kot temeljno poslanstvo posameznike skupnosti. Zdaj sem nekaj pogovarjal, pa sem zaključil. To sam še predstavljal. Torej, zdaj, kako vključiti izkušnjo, kolektivno izkušnjo slovenstva v Argentini, oziroma nasploh v politične migracije, pa prvo duhovno razsežnost, in kako vključiti v tole tudi pač pomagal filozofijo, pa zapravo tudi ustanovitev tega zatvora in sam zavod.
Najprej prvi predpogoj za to je priznanje in sprejetje metodnosti med prostorja kot neutujljiva konstitutivna dela naše samopodobe, skratka nepotrebno kurioziteto, kar bi seveda, kot se že prej povedal, osvobodilo in odprlo naš človeški čas in naš človeški prostor. Potem, če sem povem še dve točki glede Komarjeve same filozofije. Bistveno je ohraniti, da se ohrani njegova teistična naravnanost, kar je omenil tudi gospod Sinčič prej, Komarjeve filozofije, ker Komarjeva filozofija na danes ni, ampak to nam upoštevati nekaj. Ker Komarjeva filozofija na danes ni edina teistična filozofija na slovenskem in zato je potrebno izpostaviti njeno specifiko, ki jo moramo nekako dialoško zamejiti od drugih teističnih filozofij na naših tleh. Pričemer, jaz podaril predvsem njeno osnovanost v transcendenci, predvsem rekel, ampak obenem tudi tako imenovani metafizični realizem, ki je bo že prej omenjen, ki je že sam posebej problematizira zgolj logosnost slovenskega filozofskega doksizma, ki je druga prevladujoča teistična struja v slovenskih sodobnih filozofij. In to pomeni za Komarjevo filozofijo jemanje človeka v njegovi neokrnjeni človeškosti. Druga stvar je povezana z zamudništvom pri recepciji Komarjeve filozofije. To nam omogoča, po eni strani je to pometljivost, po drugi strani je pa to prednost, zaradi tega, ker bi nam omogočilo, da bi Komarje jemali nekanonično. In bi lahko bila njegova filozofija, in to je tudi že prej omenjeno s kulturno topologijo in tako naprej, že zaradi svoje sokratske strukture, kar naročena za revitalizacijo našega etičnega človeškega časa, nagovetičnega človeškega prostora, o katerih smo govorili že prej, jaz bi to imenoval kulturna poligeneza, ki vsebojana že v sami strukturi Komarjeve filozofije, ki jo jaz imenujem multidisciplinarna istočniškost. Ne, v bistvu nekaj vrste pahljačo, ki bi se razprla, iz katere bi se lahko razvile različne discipline, ki bi pa vedno koreninile v istem temeljnem jedru. In nasledek bi to bilo najbolj, seveda, vsi si to želimo, multipolarizacija našega goetičnega, človeškega, duhovnega prostora za samo konstanto, zvestobo, lastnemu teističnemu jedru. S tem sem zaključil. Andrej Lokar za zanimiv ekskurs to se pravi, neko posebno duhovno smer, pri kateri ti je Komarj služil za izhodišče. Meni, ki nisem filozov, je sicer Komarjev človeški čas neprimerno bolj umljiv in lažje razberljiv, ampak se bo posvetil za svoje mislične ponovno. Zdaj pa hvala predvsem pa za vas prispevek pri izjedu knjige. Zdaj pa z veseljem povabim k besedi Martina Sušnika, profesorja filozofije na Argentinski katoliški univerzi v Buenos Airesu, poučuje filozofijo vzgoje, antropologijo, etiko in metafiziko na tej in še nekaterih drugih ustanovah. V preteklem letu je soavtorji izdal knjigo z naslovom multidisciplinarni eseji o empatiji in sočutju. V Sloveniji je sodeloval v zborniku Slovenija 2041 in v raznih publikacijah. Predvsem je pomembno tudi za tole ustanovo Filozofija Perenis, da se Martin aktivno angažiral v fundaciji Emilio Komarjev v Argentini in da se veseli, da bomo z leti to res negovali. Aktiven se tudi v slovenski skupnosti kot režiser, avtor pesniških in dramskih besedil, komponist liturgičnih opusov, musicalov in celo roka. In kot je to, kar sem povedal zdaj, raznoliko in pestro, se veselim zdaj tudi njegove poglobljene misli o realizmu, ki osvobaja take naslov tvojega predavanja zvodnji. Tornano sem po Lokarju in pa z ustrelki, jaz to stane kar tako, da se mi kar bodi. Najprej bi se rad dovolite, da se na hitro zahvalim za to
omenila, katero komarjevo temo bi lahko vsaj na kratko predstavili. Se nam je zdelo, da je svoboda lahko zanimiva tema iz raznih razlogov. Prvič, malokrat je ta predmet bil pri Komarjevih delih v naslovu. Med, recimo, teh več kot 25 knjig, razen ene, ki je bila izdana letos, ki je Libertad in Liberalidad, to se pravi svoboda in regularnost, da več ne najdemo ponovati svobodo kot glavno temo v naslovu njegovih tečajih. Je pa res, da v vsakem njegovem tečaju, v vsaki njegovi knjigi, tako rekoč, se prej ali slej ta tema pojavi. In pa se mi zdaj zanimivo izbrati to, ker je tudi tema, pri kateri se združijo glavne točke Komarjevega krščanskega realizma. Bodi si antropologične, bodi si etične, bodi si socialne in metafizične, se mi zdi, da ravno v njegovem razpravljanju svobode, pa da bomo to lahko vsaj malo pokazali, vidimo njegove glavne snovi. Pa še to, je tema, ki je v popolnem stiku z vsakdanjim življenjem, kar je nekako tudi Komarjev štil. Kot so že omenili, Komarjeva filozofija ni tako akademicistična, kljub njegovi erudičnosti, in kar je vse znal na tak način znal predavati, da je potem človek relativno enostavno lahko to prenosil na svoje zadnje življenje, poln primerov in tako. In nas zdaj svoboda je tudi ena taka tema, pri kateri bomo lahko brž najdeli to zvezo z našim vsakdanjim življenjem. In končno pa, ker se mi zdi, da je tudi nujna zadeva za sodobni svet, ki je tako rekoč v neki postmoderni zmeni. Danes imamo celo vrsto diagnoz, kakšne boljše, kakšne slabše, ampak recimo diagnoz ne manjka, kar se tiče naše postmoderne krize. Istočasno je pa malo predlogov za rešitev. Vsi mi, ki vidimo iz ene strani levičari, desničari, v centru nekako vidimo, da nekaj tukaj ne štima, vendar končni odgovor ali tak odgovor, ki bi omogočal rešitev, pa malo krat najdemo. In to ravno zato, ker svoboda ima ponavadi zelo dober tisk, ponavadi jo vsi branimo iz ene strani, iz druge, vsi nekako dvigamo zastavce, kjer piše svoboda, vendar je istočasno glede te teme ima mesto občutek vsaj veliko nejasnosti. In ta nejasnost je celo včasih naključna. Francoski filozof, autodidaktični filozof Gustave Thibon pravi, da ravno te moderne mistike se bojijo definicij in jasnosti, ker nekako podzavestno slutijo, da bi z jasnostjo nekako že onemogočili češčenje tistih malikov, ki jih ima. In da se to zgodi tudi svoboda. Svoboda postaja nekakšen malik, ampak boljše ne vemo preveč jasen, kaj je in kaj vključuje, drugače jo bomo že težko čestili. Zato se mi zdi, da je svoboda izredno aktualna tema, ker ni samo aktualna, ker je pač perennis dejansko. In da je razjasnitev o njenem bistvu nujna. No, torej, da gremo na zadevo. Ko malo razpravljajo o svobodi, večinokrat sledi svetega Bernarda, svetemu Bernardu. In predvsem razjasnim to, da svoboda ni enoznačni pojem. Ni en tak pojem, ki bi imel samo en smisel, temveč jih ima več. In zato tudi se včasih onemogoča dialog ali debata, ker lahko jaz z drugim debatiram o svobodi, da dejansko ta drug razume svobodo na en drug način kot jaz. In torej to postane dialog med gluhimi, kot pravimo v Anitini, ker ne govorijo o isti stvari. Ko malo vsaj
redno razlikuje 3 stopnje ali 3 nivoje svobode. Prva je zunanja svoboda, kar bi po latinsko imenovali libertas coactione. Zato svoboda od prisil in od ovir. To, da ni ovir, ki bi onemogočil moje dejanje. Zato je ena zunanja svoboda, ker je svoboda v dejanju. Če sem jaz recimo zaprt v eni sobi, je ta moje dejanje onemogočen, ker ne morem iti ven, ne morem teč 100 metrov recimo, ravno zaradi tega, ker imam to koakcijo. To pomeni, ta zunanja svoboda je ravno to, da jaz lahko nekaj naredim, lahko naredim. In jo pomagam imenuje kot libertas major, ker je pač bolj vidna, da to svobodo lahko vidimo od zunaj. In te svobode, ki jih je več, recimo so ravno te, ki jih lahko beremo v raznih ustavah in deklaracijah, te človečanske, državljanske svoboščine, o tisku, o mišljenju in tako naprej. Vendar problem je, pravi Bomar, da mnogi pojmujejo svobodo samo na ta prvi način, ki pa naj ni najbolj. To spravi, ta zunanja svoboda, svoboda v dejanju je namreč zelo pomembna in jo moramo se za njo boriti in jo moramo spoštovati, vendar, ker temelji na neki notranji svobodi, v neki svobodi v drugem smislu, ki je svobodna volja, to, kar bi po latinsko imenovali liberum arbitrium. To se pravi dejstvo, da človek, ker je duhovno bitje in ker je oseba, ima možnost samo odločiti, da njegova volja ni predeterminirana, ter da se mora sama sebe determinirati v konkretnih slučajih. To že ni svoboda v dejanju, temveč svoboda v hotenju. To se pravi možnost, da mi odločamo, da mi izbiramo, skratka, dejstvo, da je človek suveren, da je človek zaradi te svobode sam sebi svoj. In ravno etimologija besede svobode vključuje to idejo. Svoj pot pa, ki ga najdem tudi pri besedi gospod, recimo v slovenščini ali potestas v latinščini, to je gospodarstvo. Jaz sem sam sebi svoj gospodar, vsaj v svoji notranjosti. Potem vidimo, če res lahko to udejanje spravim ali ne. Saj tiskaj je v sobi zaprt, ne bom mogel v dejanju več 100 metrov, ampak nihče mu ne more preprečiti, da bi on v svoji notranjosti to hodil. Ker je on, glede svoje notranjosti, svoj suveren, je on svoj gospodar. In to je ravno temelj tega posebnega človeškega dostojanstva. Da je človek, da ima človek to posebno dostojanstvo, da je človek sam na sebi cilj, kar ne pomeni, da bi bil sam sebi svoj cilj, ampak da je, on ne more biti uporabljen kot sredstvo. Se ga ne more kdo polastiti, ker že po naravi je vsak sebi svoj. Zdaj, ta druga svoboda, prostite, ta notranja svoboda, ta možnost odločitve, ta liberum arbitrium, je po eni strani človeku bistvena in naravna, tako bi rekli, neizogibna. In zato je tudi glede tega Bomara citiral znano Sartrovo frazo, smo obsojeni na svobodo. Če takrat, ko nočemo izbirati, je zato, ker izberemo ne izbirati. Vendar istočasno je pa to zanimivo, da dejansko mnogokrat nočemo izbirati. To se pravi, ta notranja svoboda nam je po eni strani bistvena, istočasno pa mnogokrat zaradi te svobode delujemo proti tej svobodi. Ravno zaradi tega, ker smo svobodni, lahko gremo ali delujemo proti lastnemu bistvu, proti lastni naravi in torej lahko delujemo proti tej svobodi, ki nam je bistvena. To se pravi, jo imamo, ker naši človeški in osebni naravi spada, ampak to še ne pomeni, da jo vedno uporabljamo. Včasih raje ne izbiramo, včasih raje ne uporabljamo te naše naravne svobode. Zakaj? To pa zato, pravi Bomar, ker ta svoboda, če je globoko vanjo gledamo, dejansko teži. Sprva vsi branimo svobodo, vsi hočemo
svobode, jaz bi nam precej z mladimi, in torej tako vprašam, a hočete več svobode ali manj? Vsi več, tako je, to sploh nima mega doma. Vendar ta svoboda pa istočasno vključuje neke posledice, neke bistvene posledice, ki pa niso dejansko nam vsem tako ugodne. Svoboda lepo zveni, vendar svoboda vključuje tudi te posledice, ki nekako povzročajo en beg pred to svobodo. Da se te svobode dejansko večkrat bojimo. Zato tudi Komar že kdaj citiral Spinozo s to idejo. Problem, in se bi za današnji svetensko to tudi verjel, problem ni, da je preveč svobode, problem je, da je premalo. Da ljudje v svoji notranjosti nočejo biti res svobodni. In to pač, ker po eni strani, moram šel na hidraco, ker sicer verjam, da to ne bo neč mnoga, sprva svoboda vključuje odgovornost. Odgovornost ne v tem smislu, da jaz pravočasno prijem v službo, recimo tudi, ampak v tem prvotnem smislu, da moram jaz odgovoriti. Če sem jaz svoboden, če jaz svobodno nekaj hočem in potem še naredim, potem moram jaz osebno odgovarjati za tako delanje. Ta odgovornost pa teži. Zato večkrat vam ponavljam, da je svoboda strmo dobro. Bonum narum, rečejo, zato pravi, ena taka dobrina, ki je težko priti do nje. In potrebuje korajžo in borbenost. Svobodno življenje si ga je treba res pod to borbe pridobiti. Citiram, pravi Komar, kdor si želi svobode, pa beži pred odgovornostjo, ta se boji prave svobode. Samo borci so lahko pravi svobodnjaki. Je veliko strahu pred svobodo, ker je veliko strahu pred odgovornostjo. To se pravi prva posledica, ki nam teži in včasih zato, da ne bi imeli to, da ne bi teža naših odgovornosti bila pretežka, potem edini način je, da mi nekako bežimo pred te svobodne, pred to svobodo. To se pravi, jaz hočem biti manj odgovoren, edini način je, da jaz ne naročam. Druga posledica je odpoved, ki se zelo jasno pokaže v slovenski besedi odločitev. Odločiti pomeni prerezati in odstraniti. Kajti vsakič, ko jaz odločam, vsakič, ko jaz izbiram, vsakič, ko jaz rečem eni možnosti ja, to pomeni, da ostalim rečem ne. In to je tudi boleča izkušnja. Ker če jaz berem to, recimo, odločitev ni dejansko med eno stvarjo, ki bi prija in drugim, ki ne, tam ne bi bilo problema, da skoraj odločitev ne bi bilo treba. Ampak jaz imam tukaj dejansko 6 knjig in bi rad hodil ta del vseh teh 6 prebrati, ampak se ne more. In to se pravi, če jaz berem to pomeni, da ostalih 5 ne bo. Ampak te ostale niso sanjave knjige, so tudi dobre, zato pa odločitev boli. Ta odrezanje, ki pomeni odločiti in izbirati, je za človeka bolečna izkušnja. Zato tudi odpoved zahteva korajžo. Kdor se noče odpovedati, beži pred pravo svobodo. In zato tudi, kdor hoče vse, navsezadnje ne izbere nič in svoje svobode dejansko ne uporabi. Tretja posledica je pa riziko. Ker v konkretnih slučajih, recimo po eni strani, je zelo izredno, da Komar nas vabi, da gledamo v realnost s čim večjo jasnostjo, vendar istočasno je pa tudi res, da v konkretnih slučajih ta jasnost ni nikoli popolna. Konkretna situacija je vedno misterična, zmeraj je tam nekaj, kar bi še lahko videli, ampak se pravi, ne moramo pred vsako odločitvijo neskončno razmišljati, enkrat je treba odločiti. In zato je obstoja tudi ta riziko, ta možnost slabe izvide. Zato tudi, kdo želi popolno gotovost, se more navsezadnje odreči svobode, ker končno ne bi mogel odločiti. In četrta posledica, ki jo je Komar menil v svojih prvih spisih, potem je pa že ne najdem, je samota. Pri odločitvi je nekak človek sam s seboj. Seveda, da se jaz lahko
nasvetuje in tako, ampak jaz se ne morem dejansko v tistem trenutku, ko jaz odločam, se ne morem naslanjati na to. Odločitev je izredno osebno dejanje. Ne? Pravi Komar, da v tistem trenutku je šel kot samoten veslač. Mi bi se pa radi naslanjali, ne? Zato, da se ne bi počutili tako sami, da ne bi bilo treba biti sami odgovorni in tako naprej. Vse to je znak človekove veličine, vendar pravi Komar, mi pa bi bili radi majhni, da ne bi imeli sitnosti, da bi se izognili težavam, predvsem pa borbi. Za svobodo se je torej treba boriti, povzroča marsikatero sitnost, marsikatero bolest in celo trpljenje in ravno zaradi tega včasih teh posledic ne sprejmemo, torej bežimo pred to notranjo svobodo. Zdaj pa jasno je, da ta zunanja svoboda, svoboda v dejanju, brez te notranje svobode v hotenju, dejansko ni svoboda, kot svoboda nima nobenega smisla. Vendar problem je, da marsikdaj danes ravno tega ne vidimo, ker kot smo omenili od začetka, marsikdo misli, da je ravno ta zunanja svoboda edina. Mislimo, da je svoboda res svoboda ako akcione, spredovir, in torej to povzroča to žalostno posledico, da ne samo, da ljudje niso svobodni, ampak dejansko to, da tega ne vejo. Niso svobodni, ampak mislijo, da so. Ker sprva zgleda, da lahko naredijo, kar hočejo, ampak dejansko pa se enostavljajo, da bi pomislili, če res hočejo tega, kar naredijo. Če bi jaz, recimo tudi gospoda Vogrina, hipnotiziral, recimo, tako se ne pomnati, brez skrbi, ampak če bi, in ga jaz v tem transu hipnoze prepričam, da ko bo predavanja konc, on gre v knjigarno in mi donese za 110 knjig in potem ga iz te hipnoze ven spravim. Potem bi videl to, da skočam predavanje, Matija gre in izbere tam 10 knjig za me, za ston, potem ga pa to ne vstavi več, kam odreš. Ne, ampak to, Martin, prosto ne mu prvo sem, dobro, pa dej, to ti tako radodar. In torej, Matija donese teh 10 knjig za me in zanimivo bi bilo to, on, ker ni imel ovir, ker mu je to ne dal dovoljenje, bi čutil, da je za njega to svobodno dejanje. Ampak v bistvu pa ni, ker sem ga jaz potom hipnoze prepričal, da on misli, da to hoče. Zdaj pa, to je nekaj skrajnen primer, vendar vse, kar je v zvezi z reklamami in podobno, tako deluje. Da mene prepriča res, dejansko hočem in celo potrebujem, potem pa jaz lahko tisto kupem, naprimer, in se čutim svobodnega v tem konzumizmu, ampak dejansko jaz se nisem usedel, da bi sprva pomislil, če res hočem in če res potrebujem, če sem jaz. To se pravi, če ne samo to, nismo svobodni, ampak mislimo, da smo, ne vidimo teh, ker to so te nevidni totalitarizmi, potem smo dosti bolj izpostavljeni zunanji manipulaciji, ki je v današnjih časih se je tehnično neverjetno izpopolnila in ima na razpolago mnogo sredstev. To se pravi, če je naša notranjost prazna, potem so nekako naše želje okupirane in jaz dejansko imam potrebne želje, ki so mi v resnici tuje, ampak se ne zavem tega, da so mi tuje. In to povzroča ene vrste pasivni aktivizem. Sej ne moremo reči, da nismo danes zelo aktivni, se skoraj nismo vrnili, delamo, smo stalno zaposleni, skočimo za stvar drugo. Vprašanje je, do katere mere so ta dejanja, do katere meri imajo ta dejanja resnični izvir v naši notranji iniciativi. Potem pa še smisel, tako kot pa ne gospod, ampak sprva vsaj to, če res prihajajo iz naše notranjosti, ali če so nam bile tako nevidno usiljene. In se mi zdi zanimivo, da nekatere filozofske drže
hočejo pospeševati svobodo, ali pa vsaj pravijo, da pospešujejo svobodo. Ampak dejansko pa pospešujejo ravno to pasivnost, to drbnost, da smo aktivni, vendar istočasno popolnoma pasivni in da torej ni tam resnične svobode. Ljudje dejansko resnični svobodi nasprotujejo. In v tej zvezi vse, kar ima nekak ta von po relativizmu, skepticizmu in tako dalje. Ker relativizem in skepticizem mislika osvobajata in dejansko ideja je zelo enostavna. Če ni resnice, če ni enega danega reda, to pomeni, da ni nobenih objektivnih hierarhij, to se pravi, da se nimam komu podvreč in torej sem jaz popolnoma svoboden in tako naprej. Vendar istočasno, če ni hierarhij, če je vse enako vredno, kako bi lahko človek potem še dejansko res lahko odločil? Eksistencialna izkušnja zavračanja resnice naravnega reda ne povzroči osvoboditev, temveč povzroča brezbrižnost. In občutek brezbrižnosti ni osvobodilni občutek. Ta brezbrižnost po eni strani povzroča notranjo negotovost, to se pravi tudi notranjo šibkost, ki, kot sem ravno kar rekel, izpostavlja človeka zunanjih manipulacij in istočasno namesto bi spodbujala svobodo, jo uniči, ker nimamo že čemu odločati. Če je vse enako veljavno, to pomeni, da ni nič dejansko veljavno. In torej, jaz se ne morem, če nimam več razlogov, zaradi katerih bi se jaz to odločil. Če bi jaz, recimo, ko bi zaključil današnje srečanje, grem tukaj na Grekov trg 1 tam pred vrati in recimo, da so zame vse možnosti enakovredne. Grem lahko naprej, na desno, na levo, v tunel, lahko nekaj reči, ali karkoli, paket spisa. Vse te možnosti so zame enakovredne, to namesto bi pospeševalo moje svobodo, jo uniči. Ker potem bi to na jutar prišel ob 7. zjutraj, sem spet delal in bi najdel Martina Sušnika še zmeram tam pri vratih. Ker nobena možnost me ne bi privlačevala več. To se pravi resnica, objektivna resnica je že res omeji, kajti pred nami nismo svobodni, ko enkrat spoznamo, stvari so tako in to ne moramo kar pricasti spremeniti. Hočem, da bi to bilo drugače. Če je tako. Ampak samo na podlagi te objektivne resnice smo lahko res svobodni, ker z njo stopimo na trdna tla in lahko odločamo tudi z notranjim mirom. Ko jaz vidim, zakaj in kako naj bi izbiral, to pospešuje, to funkcionalno pospešuje svobodo, da smo lahko izbiram in bom tudi boljše izbral, ko jaz nekakšno resnico, kolikor omejeno zmorem gledati moči. Če ni naravnega reda, pa postane to, kar je komar velikrat ponavljal, ker se brez reda dejansko ne more živeti, potem se pa vsili samo umetni red. In to končno zapelje do prevladovanja najmočnejšega, ki seveda uničuje svobodo, ali prevladovanja socialne mode, ki seveda razoseblja, despersonalizira osebo, ker nas te mode potem pa silno vlečejo sem tja, se nam usiljujejo brez razlogov, pa ne bi mi teh razlogov poznali in zato je komar vedno trdil, da je moda v svojem vidu totalitarna. Seveda, skeptik bi rekel, ampak tukaj manjka kritičnega mišljenja in preznavalnega za svobodo je kritično mišljenje nujno. Ampak ne v skeptičnem smislu, ne kot nezaupanje do resnice, temveč v svojem originalnem smislu, da se glagol krino, grški glagol krino pomeni ločiti in zato tudi razločiti. Vendar, zato jaz lahko razločim, kaj je bistveno, kaj ne, kaj je važnejše, kaj ne. To je sploh nemogoče, če jaz ne vidim, če jaz ne prodrem v stvar. Kritično mišljenje potrebuje to kontemplacijo. Ne pa nezaupanje, ki oddaljuje človeka od realnosti in od resnice in pospešuje neodvisnost in vleče idealizem. To se pravi, krino ali kritično mišljenje ni oddaljitev in ločitev od stvari, kot skeptiki predlagajo, temveč ravno poglobitev in sprejemanje resnice. Je učljivost. To se pravi, biti
pravijo zdaj, če tukaj tudi v modi, da imamo predsej tega, ne? Biti open mind dejansko ni o vsem dvomiti. En tak ki bi pred vsako resnico le dvomil, potem je dejansko closed, zaprto, ne pa odprto. Je odprt le, če se dejansko odpre realnosti. Zato prava svoboda zahteva odprtost, zahteva učljivost, zahteva sprejemanje resnice, zahteva končno, da živimo v notranjosti svojega srca. Komar Večer govori o srcu ne kot ne v romantičnem smislu, kot čustvo v nasprotju s poznanjem, temveč srce v svetopisarskem smislu, ne kot notranjost, jedro, jaza, center vsega življenja in iniciative. Komar sem hotel prevesti to njegovo frazo, nekje piše, todo acogimiento se da en el recogimiento. Vsako sprejemanje, acogimiento, si da, in to besedo sem išel iskati v slovar, recogimiento. Kaj bi to nekaj predal? Ne v kontemplaciji, v iti. Zbranost. Jaz sem tudi končno to zbral. Ampak je bilo zanimivo, ker sem šel v slovar in sem najdel umik v samoto. In ravno to je nasprotni pojem, kako če komandala. Tudi molitev, molitev. To, ampak to, da v slovarju kot umik v samoto, fejs pokaže, kako mislimo to zbranost kot zaprtost, kot oddalitev. In pri komarju pa ravno nasprotno. Le, če sem jaz v svojem jedru, v svojem srcu, potem imam le od tam možnost, da pridem v jedro, v center tistega drugega, s katerim sem dejansko. To sprav, koliko sem bolj v meni, bom tudi bolj prišel do tistega, ki nisem jaz. Če to drži, da ta druga svoboda, imam še eno tretjo, tako da bom skušal pohititi, ta druga svoboda zahteva, da človek živi v svoji notranjosti, v svojem jedru, pomeni tudi, da za realizem, za ta življenje srca, torej je neresnična ta opozicija med poslušnostjo in svobodo. Kajti, ko jaz vidim, kaj je dobro, ko jaz dejansko vidim, kaj mi realnost kaže kot pravilnega in sem poslušen pred to realnostjo, jaz po eni strani osebno odgovorim na klic, izberem, če bom poslušen ali ne, in če tam je svoboda. Ampak dejansko je tudi svoboda, ko jaz ubogam, ker jaz sem videl, da to je tako, da to je tako prav, jaz utelesim tiste vrednote, ki spoznam v realnosti in torej v tej ubogljivosti se jaz ne uničujem kot subjekta. Moram reči obratno, jaz samega sebe in svoje lastne suverenosti utrdim. To pomeni, da ni te opozicije med tem, kar mi pride od zunaj in kar je notranja iniciativa. In to je pač sploh življenjsko pravilo. Živo bitje, ki bi rekel, no, zdaj bom pa jaz svoboden in se bom odtrgal, ne bom imel nobene odvisnosti do realnosti, se dejansko sebe uničuje. Rože nimajo ta problem, ampak če bi ga imeli, če bi ena roža rekla, ne, jaz hočem biti pa odvisna od sonca. To ne bi pospeševalo svoje lastno rast. Za človeka velja isto samo da provocation. Jaz hočem biti odvisen objektivne resnice. Jaz hočem biti odvisen od objektivnih vrednot, češ da bom tako presvoboden in da sem samega sebe utrdil. Dejansko ne, tako bom samega sebe razsušil. In tako pridemo na kratko, čeprav je najbolj zanimiva, ampak tako je, do tega tretjega nivoja svobode, ki je malo pojmuje kot srečanje človeka samim seboj ali sovpadanje človeka samim seboj. Da prvi pogled bi dejansko to lahko skledalo še, recimo tako nesmiselno, kaj bi to bilo, jaz mogu sovpadati samim seboj, saj jaz sem jaz, pa konc, ni tukaj ni drugega problema. Vendar, če malo globokejše pogledamo, bomo tudi najdel to. Povem, da je človek časovno bitje, aktopotencialno bi rekel v aristotelskem slovu. In to pomeni, da človek
še ni vse, kar v svojih zmožnostih je. To se pravi, človek še ni vse, kar bo nekoč lahko postal. In že v tem smislu lahko rečemo, da jaz še nisem popolnoma jaz, še nisem najboljša verzija meni samega. In po drugi strani, pa še hujše, človek lahko krši, lahko izda samega sebe, lahko zgreši svojo pot. To se pravi, človek se lahko ne sovpada samim seboj, prvič, ker še ni izpopolnih njegovih zmožnosti, drugič pa, ker ni zvest svojemu vlastnemu bitju potom zla. Ne samo to, da še ni prišel do te boljše verzije samega sebe, ampak da je celo zgrešil pot. In zato vsa klasična morala, kakor jo Komar pojmuje, sloni ravno na teh dveh grških klasičnih izročil. Spoznaj samega sebe, iz Delfosa, in Pindarovo, bodi to, kar si, ali bodi kdor si. Kajti človek je kot puščica, pravi Aristotel, ki je že namerjena k izpopolnjevanju samega sebe in ta je dejansko svoj prvi nagon svoje volje, ni v resnici svoboda, nam je dan in to je ta naša voluntas ut natura, bi rekel Svetomaš. Ta teža popolnosti je istočasno intimno naša, ampak nam je pa tudi dana in spada naši naravi. In vsaj tega ima kot cilj, da človek doseže ravno to, ta cilj, ta izpopolnjevanje. Zato je pri Komarju, ne bo tudi časa, da bi se pridemonstravljal, tako pomemben pojem eidopoiesis, premik v izpopolnjevanju ali v dejstvovanju lastnega bistva. Morala torej, če jo tako pojmujemo, ni represivna, ni nekaj, ki se človeku usili od zunaj, ni nekaj, ki potlači svojih naravnih tendenc, ni samo socialna ali zunanja adaptacija, ki uničuje osebno inicijativo, temveč je osvobojajoča, ker čeprav zakon nekako pride od zunaj, je heteronomsko, mi je dano, je istočasno v jedru moje najintimnejše narave. In citiram, mi se identificiramo s to tendenco, pravi Komar. Etika nima zunanjega značaja, temveč je zahteva in krik narave same. Ni nekaj, kar se naravi vsiljuje od zunaj. Je nekaj, kar izvira od znotraj. To se pravi, da pravilo ukaže, kaj moram narediti, vendar ne tako, da se vsili kot nekaj zunanjega, temveč tako, da pomaga in ureja, da se težnje boljše eksplicitirajo, da postanejo izrečne. Morala je dejansko ortopedična, samo hoče naravnati to, kar nekam po strani rase, ne pa vsiljevati od zunaj ali od zunaj oblikovati. Prava morala torej ne tlači, temveč ureja in tendencam, naravnim tendencam pomaga k uresničevanju in to se mi zdi, da je torej človeka osvobodi. Pomeni tudi, da največji oviri, za to notranjo svobodo niso zunaj, vendar so v nas samih, v naši lastni notranjosti, ukolikor mi sami onemogočamo naš razmah. Mi sami mnogokrat zatiramo naše naravne človeške in osebne tendence. Seveda, včasih tega moramo videti in se beremo na zunanje ovire, ampak glavni krvniki smo mi sami. Glavni problem je, da mnogokrat nismo zvesti lastnemu bistvu. To pomeni seveda samo še dve, tri ideje, to ne govorim še 5 minut. Po en stran pozitivno gledanje na medije. To se pravi, da so neke medije, ki seveda svobodo omejujejo, ampak ne na tak način, da jo zmanjšajo. Mislim, da jo zmanjšajo, ker če teh medij ne bi spoštovali, namesto da bi svoboda rasla, bi se dejansko uničevala. Se bi delal vsaj zato, jaz sam sem ena meja za svojo svobodo. Če bi jaz hodil na svobodo brez mej, edina možnost je, da sam sebe zanikam. Ampak če jaz samega sebe zanikam, to ni več moje svobode. Druga ideja za nadaljna razmišljanja
razmišljanja je, da je ta svoboda mišljenja kot sovpadanje, kot strinjanje človeka samim seboj zahteva po eni strani dinamično spoznanje samega sebe, moramo vsak dan malo bolj prodregulesno mislo spoznati, katere so naše resnične možnosti in kaj dejansko res v glavini hočemo, in tudi sprejemanje samega sebe. Biti, kot pravi Guardini, v soglasju s tem, da sem kdo sam. Ne hoteti enega ponarejenega selfa ustvarjati, kot bi rekel Hans Kohut, ki ga je tudi komar sledil. In končno pa še to, da ne bom predolg. Na noben način ta notranja svoboda, to življenje v človekovem srcu, to sovpadanje človeka samim seboj, to na noben način ne pomeni, da bi ta svoboda peljala kakršnemu individualizmu. Vendar ravno nasprotno, kajti, kot pravi latinski pregovor, nihče ne more dati tega, kar nima. Darovanje drugemu zahteva, da sem jaz najprej svoj. Zato je Komar rad citiral tisti odlomk iz Garcia Lorke, Pedro, govori svoji Marijani in reče, kako bi te moral ljubiti, če ne bi bil svoboden? Kako bi ti dal to trudno srce, če ne bi bilo moje? Tako mora biti moje, da ga jaz lahko drugemu dam. To se pravi, tako mora biti jaz sam v sebi, zato je se lahko drugim predam. Samo, če sem svoj, se lahko darujem drugemu. In kolikor bolj sem svoj, več se lahko darujem. In več istočasno žarevam, kajti če jaz izpopolnjujem svojo osebno individualnost, vsaka popolnost je nekako, vsaka popolnost prekipeva. Polnom diffusivum sui, so pravi Platoniki. Recimo, kar je dobro, kar je popolno, nekako izžareva tudi drugih. In istočasno pa je tudi ta prava svoboda je družbotvorna, ker, kot pravi Komar v Poti iz Martira, okrog kola se nihče ne zbira. Plitvost loči, pospešuje vek, vendar popolnost in avtentičnost pa združita, zvirata ljudi. Zato, kdo je v sebi, kdo je res na svojem mestu, v notranjosti svojih naravnih mej, pomaga tudi drugim, da najdejo svoje mesto in njihovo rast. To se pravi, da je rast na vzgor, navpična rast, pospešuje istočasno odnose kraj, to se pravi vodoravne družbene ravnošaje. In le, če sem jaz v sebi s tem zaključim, potem je tudi možnost, da jaz, če dejansko v svoji notranjosti živim, da jaz drugim odprem vrata, da prijedo k meni. Zadnjič, povem anekdoto, da se mi zdaj zelo simpatično. Jaz delamo ni šoli, kjer zjutraj je osnovna šola, popoldan je srednja šola, zvečer imamo višjo šolo. In se vidi, sem imel tam v enem razredu, četrtega, peti razred, se mi spomnim dobro osnovne šole, da so zjutraj, da ima četrti razred tam, in so se pripravljali na UHE-ju in to se vidi, da so jih naštimali, da so ene take kartonske srčke, in vsak napisal, ko ste pričakuli, in eden se mi zdaj zelo simpatičen, ker je napisal, Jezus, ti dan dovoljenje, da prideš k meni. In se mi zdela zelo svetlo izraz. Samo, če sem jaz v sebi, če sem jaz svoboden, če sem jaz resnično svoj, bom lahko odprl vrata temu, ki pride. To velja za odnos s Bogom na prvem mestu in tudi za odnos z drugimi. Zato je Komar to večkrat citiral Nikolaja Kozanskega v svoji emisioni Idej. Nikolaj Kozanski po neki kontemplativni, mistični izkušnji, to se pravi, spogovorim z gospodom in reče, kako se boš dal ti meni, če me ne boš obenem dal meni samemu. Ti, Gospod, me govarjaš, rekoč, če boš ti svoj, bom tudi jaz tvoj. Si tu dumus et ego dumus. To pravi, vsak mora biti najprej svoj,
biti na svojem mestu, da potem lahko odpiramo vrata, da se po eni strani podamo drugim in da tudi druge sprejmemo v svoje notranje jedro. Skratka, zelo kratki zaključki, ko je vedno prav in pri tem se vedno Santinijo, da pri filozofiji zaključki so vedno aperitivi. Ker vsak zaključek dejansko ne zaključi stvar, ampak odpira novo vprašanje in če bom da kaj bi vsaj cilj tega monega nagovora. Se zdi, da naša družba nujno potrebuje poglobitev in razjasnitev pojma svobode, sprva, da se ne omeji na površni pogled, ki pomuje svobodo, samo kot zunanjo svobodo v dejanju, in da postane človeku jasnejše, da če se hočemo res boriti za svobodo, se moramo predvsem boriti za notranjost, za notranje življenje. Kajti ni svobode brez notranjega življenja, ni prave svobode, če ne živimo v svojem srcu in iz svojih src. Tudi da spoznamo, da svoboda ni, kot se večkrat misli, v neredu ali prekršitvi meja, kajti to ni človeka uničilo, temveč v zvestobi samemu sebi, ki je edino, kar omogoča avtentični razvoj in poslušnosti do realnosti, kar je edino, ki omogoča uspešno delovanje svobode. To pomeni, da je svoboda res dejansko učinkovita, ne samo da izbira, tudi dobro izbira in to gre skupaj. Če jaz dobro izberem, ne izberem samo na vrednoto, temveč izberem nekaj, kar meni pripada, zato se jaz samega sebe izberem. Tudi da vidimo, da to notranje svobodno življenje ne ovira socialnega, družbenega življenja, temveč ga utrjuje in poživi. In končno, da spoznamo, da jedro svobode ni v neodvisnosti, temveč v resnici in ljubezni, pač v resnični ljubezni in istočasno v ljubezni do resnice z malo in z veliko začetnico, istočasno ljubezen z veliko začetnico. Tako hvala.